Imam enega frenda, ki je hiperaktivc. Okay. Se pravi, ne more biti pri miru. Ne hod pa rad po ravnem, ker vedno gre v... Hrib. Ja. Čim bolj hrib boljš. Ja. Okay. Kaj boš rekel, kam bi ga poslala? Ne, sedmera, na sedmerih še nisem bila. A res? Planiram letos, ja. Oh, yeah. Bi ga poslala pa na Krnsko jezero. Na Krnsko jezero? Ja. Zakaj? Ker je v hribih? Zato, ker je, ja, ker so pač hribi. Res je lepo. Tam imaš tudi kočo za kakšen počitek. Potem, če bi že bil primer par minut. Tako. Čau, čau. Še en gospod. Jujo, a bi ti, a ti lahko zarepam ga dejno, pa te zmigi z mano. Oh, ne se več ustaviti. Pa je tu neznano. Aha, aha, miga, miga, to. Miga, miga. Pa pa še eno skrivnost imamo, ne? A res, res ja, malo ljudi ve, da je blizu Krnskega jezera še eno manjše in sicer Dupelsko jezero. Dupel. Dupelsko, 10 minut hoda stran, ja. Malo manj označeno, tako da naj v koči vpraša, kje se pride. Okay. In je tako ful lepo. Ful manjše, ampak res kjutno. Pa